Ukvarjam se z ekološko pridelavo zelenjave. Danes imam s sabo predvsem paradižnike, paprike, ker imam pač pokrito, potem čebula, buče, tako naprej. No. Trenutno sem v bistvu mehen bolj, sem še v razvoju, tako da niso to neke hude količine. Še z nekaj drugimi ekološkimi kmeti smo se združili v zadrugo Ajdno, z namenom, da tržimo tudi v javne zavode, torej med drugim tudi v kranjske vrtce, radovljiške vrtce in tako naprej. Torej, si pomagamo med sabo, nekaj malega pa tržimo tudi pač privatne. Tudi po naši, torej domači ekološki hrani je popraševanje, mislim pa, da so trgovine zelo močne, no, napram nam. Popraševanje pa je, ja.